U cestercijanskem samostanu v Stični se na tradicionalnem srečanju katoliške mladine Stična mladih zbralo več kot 4200 mladih iz vse Slovenije. Festival, ki se je odvil že 42. leto, je udeležence nagovarjal z geslom Kdo praviš, da sem? Med obiskovalci v Stični so bili taki, ki se vračajo tam že vrsto let in taki, ki so srečanje mladih obiskali prvič. Predvsem mi je všeč ta vzdušje mladih, velikih poznam in se, to je ena super priložnost, da se srečamo, pa res spet vidimo, da je Bog prisoten med mladimi in da že živi. Da spet srečam veliko ljudi, ki jih že dolgo nisem videla, da spet malo dobim tega poguma za naprej, da lahko govorimo o Bogu in da se zabavamo. Vsi moji prijatelji iz cerkve so šli, pa sem se odločil, da grem še jaz. Do zdaj mi je zelo super tukaj. Tle imam prijatelje iz svojega mesta, pa tudi nove spoznavamo, ne. Rdeča ni dogodka je bilo vprašanje identitete. Geslo je, kdo praviš, da sem, a ne, ker se sprašujemo, kdo v resnici smo, na kom oziroma na čem sloni moje življenje, kdo vodi moje življenje in bi radi, da spoznajo, da je Bog tisti, ki nas je ustvaril in nam dal identiteto. Mlada privabi sigurno ta občutek skupnosti. Ta festival je ravno v septembru, ko se vsi po počitnicah uspejo nabrati skupaj in se lahko tudi vidijo s prijatelji, ki so se videli čez poletje na različnih duhovnih vajah, na kakšnih počitniških programih. Svetomašo je daroval novomeški škof Andrej Saje, v pridigi pa je zbran nagovoril mariborski nadškof metropolit Alojzij Cvikl. Mladi potrebujejo, da začutijo, da niso osamljeni, da jih je več, da so drug drugemu spodbuda in se mi delano tukaj v Stični doživijo, da ni mladih tako malo, da so mladi, ki verujejo, ki iščejo smisel v svojemu življenju in mladi potrebujejo tudi oporo, spodbudo drug drugega in tukaj rastijo tudi prijateljstva. Tukaj Stična je vedno bil kraj, kjer so se sklepala prijateljstva, kjer so začutili, da so še druge, ki isto iščijo, isto mislijo, isto, kaj bi rekel, hrepenijo in to potem Stična utrdi. Dogajanje v Stični je bilo razporejeno čez cel dan in so ga lahko mladi izkoristili do potankosti. Začeli bomo z uvodno svetomašo, potem je festivalski del, kjer bodo lahko se udeležili različnih delavnic ali pa obiskali stojničarje, kjer se predstavljajo organizacije. Na malem odru bodo slišali 4 glasbene skupine oziroma glasbenike. Vmes se bodo lahko na različnih kotičkih ustavili in se družili med sabo, igrali igre na ulici. Večer pa bomo sklenili skupaj z večernim koncertom. Danes pogosto slišimo očitke, da mladi preveč časa preživijo med 4 stenami. Stična mladih pa tej misli nasprotuje. Starejši kristijani manj hodijo k maši pa v cerkev, medtem ko pa mlade pa vidiš že včasih med tednom. Torej, ni tako. Mladi se mi zdi, da tudi zdaj, pogledajte, ko so bile poplave. Med temi prostovoljci je bilo polovica mladih, mlajših od 25 let, kar je podatek zelo zanimiv in ga skoraj nikjer ne vidite. Ampak so bili mladi tisti, ki so ostali pa šli na pot konkretnega služenja in tudi so bili zelo korisni. Mladi so prvič se znajdejo in so bili zelo korisni, so se vključili ali v Karitas ali v skaute ali in so pomagali. Tako da ni samo to, da so za 4 stenami. Znajo tudi, pa tudi, če pogledajte, v Mariboru imamo mlado Karitas, Young Karitas. Vsak večer 5 avtomobilov gre pobirati hrano iz 20 trgovin. V današnjih časih je poplava družabnih omrežjih, veliko socialnega življenja se dogaja na spletu, kar je po svoje sicer ok, ima prednosti, ampak ne smemo pa pozabiti, da je bistvo odnosa pristen, fizičen stikane. In tukaj je prav gotovo možnost, da se z mnogimi ljudmi družijo, pogovarjajo v živo in krepijo tudi socialno življenje v realnem fizičnem času. Festivalskemu dogajanju v Stični so tokrat pridružili tudi bratje iz tezejske skupnosti in mednarodni prostovoljci. Mi smo tukaj kot že pripravljalci tezejskega srečanja v Ljubljani, ki bo potekalo za novo leto. Pričakujemo več tisoč mladih iz cele Evrope, in tukaj smo zdaj ekipa mednarodnih prostovoljcev iz Medini Slovenc, ki bomo skupaj s tezejskimi brati, s to skupnostjo, organizirali novoletno srečanje mladih. Ta srečanja potekajo že več kot 50 let, po različnih državah evropskih, po različnih prestolnicah, tokrat pa prvič tudi v Ljubljani. Tudi to za nas velika priložnost, ne samo za Ljubljano, ampak ker je Slovenija majhna država proti ostalim,
za celotno državo. Tudi vsi mladi v Stični so dokazali, da je skupnost med njimi še kako živa. Gotov tukaj dobijo veliko spodbudo na osebnostnem razvoju in pa na duhovnem. Letos smo mogoče še malo več poudarka dali na duhovnosti, ker smo obogatili program v cerkvi, ki je bolj duhovno-molitveno obarvan. Gotov pa je to tudi dobra spodbuda za šolsko leto, ker dobijo občutek te skupnosti, te pripadnosti in da je vsak tukaj pomemben kot en košček v enem velikem mozaiku. Organizatorji Stične mladih pa so z veseljem ugotovili, da je bil obisk podobno številčen kot v predkoronskem času. Vsi najstniki so slišani, razumljeni in ceni za to, kdor zares so. Pod tem geslom svoje poslanstvo izvajo nosilci projekta Za Life, katerega pobudnik je bil Arne Picl. Na ekonomski šoli Novo mesto smo se mu nedavno pridružili pri izvedbi delavnice za dijake, če ne veš, vprašaj. Namen projekta je podpirati in izobraževati najstnike za vsakdanje življenje, obenem pa podpreti odrasle, da z njimi izboljšujejo svoj odnos. Kot pravi Picl, sodeluje tako s šolami kot z najstniki in njihovimi starši. V osnovi pri projektu The Life verjamemo, da prihodnost sveta stoji na miselnosti mladih, tako da počnemo delavnice, če ne veš, vprašaj, pa tudi mentorstva ena na ena, tudi predavanje, kdo si je več kot kaj si. In za odrasle imamo za starše in učitelje predavanje najstnike najspekanič. Picl, ki sodeluje tudi z mavričnimi bojevniki, v sklopu projekta predava o življenju. Začnemo tako, da jim povemo svojo življenjsko zgodbo mentori iz treh vidikov, šolanje, karjera, hobi in ljubezen. Pa pa često jih v bistvu povabimo, da oni lahko vprašajo, kar koli se jim trenutno v življenju dogaja. Kakršenkoli problem, izziv imajo, neko tegobo, hoče nekaj izboljšati, ne vejo kako. In tu v bistvu zapakirajo vprašanje napiše na liste, ga vržejo v škatlo in potem jaz naključno vzamem listek ven in se o tem vprašanju pogovarjamo oziroma na njega odgovorim. Tako da teme so vse, med rojstvom in smrtjem, celo življenje. Mladi so, sodeč po odzivih, zadovoljni s vsebino delavnic in s predavateljem. Do danes smo izvedli delavnico, če ne veš, vprašaj za več kot 9400 najstnikov. Stopna zadovoljstva je 98% in mislim, da to vse pove. Zelo zanimiva ura, ker dobiš nek stik z odraslim, se lahko z njemu pogovarjaš vse odkrito, ker se v dan današnjem svetu ne moreš z vsakim. In pride res zelo prijetno bilo tudi, ker imaš res tak odkrit odnos, pač odnos pogovor dejansko in lahko vprašaš, kar hočeš in poveti, kar nucaš. Tako da je, zelo vredno. Zelo se mi je zdelo koristno, da smo v bistvu od neke osebe zvedeli, ki ve več teh primerov, ki je več primerov že slišala, nam lahko tudi pove, kakšni so bili drugi rezultati teh primerov, kot recimo kakšne stiske, kakšna težka obdobja in v bistvu, da nam lahko pove, nam da izkušnje, ki jih je dobivala tudi na drugih šolah. Mlade zanima mnogo tem, povezanih z njihovim življenjem. Vprašanje so od tega, kako se motivirati bolj za šolo ali pa za karkoli v življenju, kako biti uspešen, kako vedeti, kaj bi rad počel v življenju, kako se soočati s stresom, z pritiski sovrstnikov ali pa staršev, ljubezen, spolnost, kako izboljšati odnose, do tega, kako se soočati s samomorilnimi mislimi, depresijo, anksioznostjo, do tega, kako se soočati z izgubo, smrtjo ali pa te partner pusti, ali pa se tudi bo vprašanje, kako se soočati spolno, fizično, psihično zlorabo. Vsekakor veliko izzivov za mlade. Glede samopodobe, mladi več niso zadovoljni s tem, kar so in veliko se jih v bistvu proba spreminjati, ampak je rekel, da treba biti to, kar si. Veliko mladih se zdaj bolj ko ne zapira same vase, ker nekako je videno, da če nucaš pomoč, da si šibek in da svet ne sprejema šibkih ljudi, da moraš biti močen in sam zase bolj ko ne odgovoren in da se moraš sam zase postaviti. Ne, moraš se odpreti drugim, da ti pomaga, kaj če nucaš pomoč, da če res kaj potrebuješ, da poveš. Ekonomska šola že sedmo leto redno sodeluje z Jarnijem Picljem ter z Dejanom Sotirovim z mavričnimi bojevniki. Se mladi bistveno lažje zaupajo mlajši osebi, tako kot so že sami prej povedali, starši verjetno niso tukaj subjekti, s katerimi bi se lahko pogovarjali o določenih težavah, ravno tako ne učitelji. In ena taka oseba, ki pride od zunaj in se z njimi pogovarja, je zelo dobrodošla, tako da prakticiramo oboje.
obe delavnici, za prve in druge letnike, če ne veš, vprašaj, za tretje in četrte letnike za live. Pa tudi mentorstvo ena na ena. To so pa dijaki, ki v svojem življenju naletijo na določene probleme in se potem dobijo z Jernejem in to skomunicirajo. Lahko je potrebno eno srečanje, lahko je potrebnih več srečanj, odvisno od težave, ki jo imajo. Jarni mladino obiskuje pa vsej Sloveniji. Tako da lani smo naredili vse skupaj 185 delavnic. Letos jih imamo nekaj tazga že zdaj bukeranih, se pravi nastavljenih, pa še nismo niti pokontaktirali vseh zainteresiranih šol. Načrt za naprej je, da ta delavnica postane redni del šolskega kurikuluma v takšni ali drugačni obliki. Tu si želimo, da damo življenjskost v šolo, to tudi mladi cenijo. S projektom Za Life pa si želijo po vsem svetu, dodaja Picel. Moda kot kulturni fenomen sodobnega časa je postala sestavni del življenjskega sloga ljudi. Je tudi sestavni del najmanjšega dogajanja, saj je letos Novo mesto modo preplavila že 7 leto zapovrstjo, in sicer na dogodku Mestna modna revija. Tudi letošnji dogodek je bil kot vedno poseben, saj se v sodelovanju s Slovenskimi železnicami odvil na železniški postaji Novo mesto. V bistvu nam je čisto prišla tako spontano na idejo, peljali smo se mimo in smo rekli, mogoče bi pa kje na železnici, iskali smo pač prostor. Vedno poskušamo poiskati nek drugačen prostor, kjer bi presenetel novomeščane in pokazali nek prostor, ki je mogoče ni primeren ali pa ni vsak dan so tam kakšni dogodki. Tako da smo zagledali vlak in ja, nekako se nam je utrnil spomin in ni šel iz glave. No. To je že peta lokacija, ki je gostila Mestno modno revijo. Tudi letos se na modni reviji predstavilo več modnih oblikovalcev. Svoje kolekcije so poleg Ane Jelinič predstavili sestra Mija Aleksandra in Matejo Lukač, ki delujeta pod blagovno znamko N-Fiction, Nikato ter mlada oblikovalka Gaja Basanese. Tudi za njih je bila modna revija na vlaku nekaj drugačnega, posebnega. Do zadnjega trenutka nismo imeli čisto občutka, kako bo to izpadlo. Smo se pa veselili, zato ker zmeri, ko je nekaj posebenega, vemo, da ne glede na to, kako bo, bo zanimivo. In da bo pustilo vtis. Prvič smo se letos predstavili to Novo mesto, ampak na vlaku, pač meni se osebno zdi zelo zanimivo, ker tako nostalgično, ker včasih smo vsi bili tisti, ki smo se pravili z vlakom, zdaj pa že dolgo, nevrjetno marsikdo od nas. Tak nekako se mi zdi retro vibe, ki je prav pasal. No. Zmer je zanimivo videti, kaj si naredil, pa potem videti dejansko ljudi, kako hodijo v tem. Pa je tako zanimivo. No. Je drugačna, je specifična, zdi se mi pa, da je na koncu nastal en zelo tak poseben moden dogodek. Letos oziroma ta teden je tudi teden mobilnosti, tako da se mi zdi, to je nek trend, ki ga bomo mogli nekako počasi uvesti, tako kot so trend nova oblačila oblikovalcev in se mi zdi, to je ena super povezava. Vse modne oblikovalke so predstavile svoje najnovejše kolekcije. Jaz sem to zgodbo lani, ki sem jo začela, just breathe, nekako s pljuči, z dihanjem, s posvečanjem človeškemu telesu, hotla nadaljevati, ker sem to zgodbo res začutila in včasih nočemo zaključiti kolekcije, ampak jo hočemo peljati naprej. Se pač počutimo, da je to neka naša zgodba, ki še ni zaključena, zato sem jo nadaljevala z just feel. In tukaj sem not vključila sončnice. Jaz nekako zdaj izhajam iz svojih ilustracij, tiste, ki jih začutim nek trenutek in to obračanje proti soncu, iskanje svetlobe, pozitive, da pač začutiš to toploto in se proti temu obrneš. Naša kolekcija se imenuje Untold Stories in v bistvu govori o različnih zgodbah različnih posameznikov. One so melanholične, prikrite, zapletene. Vse te nas delajo posebne. Detajle smo prikazali skozi barve in silhueta elizabetanskega obdobja in smo jih prikazali na tako futurističen način. Najprej pade ideje, se pogovarjamo o idejah, kaj bi, potem gremo v skice, delamo prototipe, potem se marsikaj še vmes zgodijo kakšne zanimive stvari, potem je pa nastane tako kolekcija. Govori o neki popolnosti, spraševala sem se, kaj je to popolnost. Kako ženske v bistvu to popolno zajemamo vsaka po svoje si želi biti popolna, ampak na drugačen način.
In nekako iz tega sem potem izhajala pri sami izvedbi kolekcije. Ana Jelenič je v teh 7 letih k sodelovanju pri projektu povabila že številne oblikovalke. Na Dolenjskem, bom rekla tako, po pravici ni veliko oblikovalcev, je pa in nekaj je še bodočih oblikovalcev, tako da poskušamo vsako leto vsaj eno ali več, kakor je, pač predstaviti novih, da ljudje v bistvu vidijo, da obstajajo tudi še kakšni drugi oblikovalci pri nas, ki jih mogoče sploh ne poznajo. Z odličnim odzivom na dogodek so tudi Novomeščani dokazali, da se modne zgodbe zelo blizu. Jaz mislim, da ta dogodek se mora pelati naprej vsako leto in upam, da se mu bo pridružilo še čim več drugih podobnih, da bomo pač oblikovalci se lahko izražali, mogoče ne samo modni, tudi drugačni, tako pa da se mesto druži, da se generacije družijo. Jaz mislim, da smo eno mesto, ki rabi modo, ki rabi umetnost, rabi druženje in so željni teh dogodkov in jaz upam, da bomo s tem nadaljevali. Na istem dogodku se je odvila tudi razstava oblačil študentke modnega oblikovanja Maše Macedoni in redizajn oblačil Knof, ki ima svoj butik ponovne uporabe tudi v centru Novega mesta. Dogodek sta sicer pripravili Studio Ana in producent Juma Events. Lepa in sončna oktobrska sobota je bila kot naročena za 3. golažijado na Novomeškem glavnem trgu, ki je popestrila tradicionalno novomeško tržnico in preobila veliko število ljudi, tako tekmovalcev priprave najboljšega golaža kot obiskovalcev. Zmagovalna ekipa je bila Piročanac, ki ima v svojih vrstah kuharja iz Srbije. Domače sastavine, to sem prinesel s seboj, tako da je to prava stvar. Sicer pa je bil smisel golažijade predvsem v tem, da se izmenjajo recepti in dobra volja vseh. Da je druženje, da je neka zabava v bistvu, da vidimo, kdo boljši golaž skuha, da se malo proba, da kakšnega spijemo. Tako je na trgu veliko ljudi, se ostavljajo na tržnica itak danes, tako da ja, zdaj le probavajo, tako da je veliko. Dogodek je organiziral Zavod Sitela v pomoči društva novomeških študentov. Vsako leto probamo povezati še neko zadevco zraven. Lani smo imeli zelenjavo Rdečega križa, ki bo prihodnji teden skupaj z Odprto kuhno, če bo vreme to dopuščalo. Leto smo se povezali z folklornim društvom Kres, ki so nam pripravili en super šov, malo glasbe, malo plesa, malo kulinarike, zraven še novomeška tržnica, golažijada in pa študentje, ki so predstavljali temeljne postopke uživanja, tako da mislim, da smo zelo lepo izkoristili lep soboten dan jesenski, ko imamo zunit, tako da smo lahko kratkih, da imamo sonček, tako da smo zadovoljni. No. Nam je ta projekt že odvedno všeč. Všeč nam je, da je tudi več generacij hrati, tako da par ekip je tudi mladih. Bomo rekli, da mi študentje tudi navijamo za njih in nam je všeč, da mesto živi. Tokratna golažijada je bila sicer tudi dobrodelna, saj so zbirali dobrodelne prispevke za potrebe folklornega društva Kres. Tudi Kresovci smo imeli v planu en projekt in smo združili, ker se nam zdi to pomembno, da iz večjih različnih spektrov pridobimo občinstvo, publiko, tako da smo se dogovorili z organizatorjem golažijade, da tudi naš projekt predstavimo na ta dan. Društvo je, financ zmeri primanjkuje, več, ker imamo, več lahko potem tudi ponudimo publiki in javnosti, tako da z veseljem bomo porabili ta denar. Organizatori novomeške tržnice pa se trudijo tudi posebnimi tematskimi zgodbami, danes golažijada in popestritev strani našega folklornega društva Kres. Super se je tudi poklopilo z tem zadnjim, mogoče jesenskim toplim vremenom. Gotovo pa še nekaj tednov sledi tudi sama tržnica, ponovadi tja do Martinovega. Ena od izvedb je vedno proti koncu sezone tudi smučarska, tako da se mi zdi, da dogodek lepo raste in predvsem oživlja mestno jedro. Vsi tekmovalci na golažijadi so imeli povsem enake pogoje. Kuhanje golaža je trajalo 3 ure in pol. Mi želimo, da so fair pogoji za vse ekipe štarte. Torej, vsi dobijo iste kotličke, vsi kuhajo na plin, ker pač žal tukaj na trgu smo, no a vam ne moramo zdaj korišča, pa vse pa predolgo bi trajalo. Vsi imajo isto čebulo in pa isto meso.
ne poberamo nobene prijavnine, to je tisto, katero damo. In zdaj, ko smo naprimer pobrali vzorce, ko komisijo ocenjuje, je tako, da vsak obiskovalca, ko proba vse golaže, vsaka stojnica, kjer se je kuhal golaž, ima eno posodico za prostovoljne prispevke, tako da v letošnjem letu zberamo prispevke za mladino folklornega društva Kres, da bodo imeli lažje omogočene potne stroške in pa priprave za tekmovanja ali pa kakšne nastope, ki jih imajo izven Novega mesta. No. Najboljši golaž je izbrala strokovna komisija. Da gre po grlu dol, da je okus, da se čuti, kaj je v golažu noter. Je pa zanimivo, da lahko iz istih sestavin šest tako različnih jedi pride ven. Če damo kvalitetno meso, pa domače zelenjavo, domače meso noter, pa če je okus ta prav, da drugega pravila ni. Določeni imamo radi pekoče, eni imajo radi, da imamo bolj sladko, tako da vsak očima je svojega malarja. Tudi danes predvidevam, da med šestimi goleži bomo šest različnih nijaz dobili, kateri je najboljši, pa malo tu zelo subjektivno. No. Mislim pa, da če dobro hrano jemo, pa zdravo domačo, da potem ni nobene pravila. Zdaj, tu je ta pravo, to ni. Sicer se počasi zaključuje še ena uspešna sezona novomeške tržnice. Smo zadovoljni, že četrto leto imamo večinoma iste ponudnike, kar pomeni, da vidijo nek potencial, vidijo tudi poslovno priložnost v glavnem trgu v mestu, da enkrat na teden pridejo, da so se ustvarjali neke svoje kupce v Novem mestu, tako da razvijali bomo naprej. Težko je konkurirati trgovcem z cenami, ko so v supermarketih pa v nakupovalnih centrih, ampak mislim, da ko pogledamo malo, da se v bistvu ljudje vračajo vsako soboto nazaj po zelenjavo, po mogoče neka darila za praznovanje od naših rokodelcev. V tem letu so se jim pridružili tudi ponudniki iz Ljubljane, kar jih še posebej veseli, saj stremijo k temu, da je njihova ponudba čim bolj bogata. Tako kot rojstvo je tudi smrt sestavni del življenja, ki se ji ne moremo izogniti. Mnoge ob tem priznanju občutek krivde, večinoma pa resnično trpi ob izgubi bližnjega. Navadno smo izvani, da si odgovorimo na vprašanje iskanja smisla ravno takrat, ko nastopijo hude preizkušnje. To je še toliko bolj pomembno pri mladih, ki se soočijo s tovrstno izgubo. O vsem tem se sprašuje tudi logoterapija. Ja, logoterapija, vsi mislijo, da je povezano ali z logopedom ali z logotipom, ampak ne, je čisto nekaj drugega in sicer se gre za tretjo dunajsko šolo psihoterapije, se pravi pristop smer psihoterapije, ki jo je zasnoval Viktor Frankl, kateri bil tudi dal vse to, kar uči čez in sicer štiri koncentracijska taborišča in je skozi tega tudi prišel do tega, kaj je smisel življenja. In razpreda logoterapija v vsem tem, da ni pomembno, kaj mene, kaj je moje udobje, oziroma kaj, da hrepenim po ugodju, da hrepenim po moči, ampak da je pomembno vsem tem, kaj je moj smisel. Z izgubo se vsak od nas sreča prej ali slej. So to verjetno frustracije vseh nas, ampak ravno te frustracije razrešuje logoterapija. Se pravi, te frustracije nas zmeraj kličajo, da se vprašamo, kaj je moj smisel, zakaj sem jaz tle, kaj je moj namen. In ravno to odgovarja logoterapija, se pravi, pomagal sem tem, da vsak posameznik s terapeutom pride do teh odgovorov. Vedno je bolje, če svoje občutke sprejmemo in jih ne zatiramo nikje globoko v svoje notranjosti. Smrt je stvar, katero ne moremo spremeniti. Se pravi, je v nekem usodnem delu, v nekem, kar ne morem spremeniti. In vsako stvar, katero ne morem spremeniti, lahko pa zavzemem neko stališče do tega. Spremenim stališče. In sicer v tem primeru bi bilo, če je, na primer, mi bližnji umrl, je to bolje, verjetno lahko zavzemem, če že nekdo trpi, raj jaz trpim, kakor da bi trpel on. Ne smemo pozabiti, da tudi na mlade danes prežijo številne nevarnosti, ki so bile še desetletja nazaj veliko manj izpostavljene ali pa jih sploh še nismo poznali. Za mlade je pa tudi tako razna ta odvisnost, ki je od samih telefonov do drog, do vsega, do spolnosti, do pornografije. Vsa odvisnost zmeraj je vprašanje, zmeraj sprašuje po nečem. Odvisnost zmeraj nadomestno z nečem, če se nimamo. In ravno to je potrebno iskanje vsega tega, kaj so moji talenti, darovi, s čim jaz lahko nekaj dam, s čim jaz lahko sebe izpolnim. Ne več vpraševanje po vsem tem, kaj je zame pomembno, ampak kaj jaz lahko komu dam. Se pravi, da se gre vedno iz sebe na drugega. Mladi so v občutkih izgube in nemoči ob tem pogosto še bolj stereotipizirani in nerazumljeni. Kaj bi jim svetoval? Ta prvo treba zmeraj vedeti, da ima svoj cikl trajanja, se pravi, da je ta prvi šok,
potlej je krivda, potlej pa naprej šele je izhod iz tega ven, tako da zmeraj treba tole fazo razumeti, v katerem je mlad človek. V naslednjem koraku pa še zmeraj je ta smrt bila poklic, da se on nekaj spremeni. Smrt je zmeraj nek trigger, nek ključ, ki nam da nekaj mora spremeniti. Tudi iz mojega primera, ko kar je ravno zaradi tega, sem se začel spraševati, kaj je smisel življenja, ker sem pri 13 letih doživel smrt mame in s to me je spodbudilo tudi k raziskovanju logoterapije. Bivanska praznota ali eksistencionalni vakum je ena osrednjih tegob, ki jo poleg ostalih rešuje ravno logoterapija. Predvsem se gre, da pristop ljubezni, tudi sama logoterapija naredi, jaz se lahko spremenim iz ljubezni do nekoga, jaz lahko prenesem vso trpljenje iz ljubezni do moje hčerke, iz ljubezni do mojega sina, iz ljubezni do moje žene. Tako da, če bomo izhajali iz ljubezni, da bomo delali iz same ljubezni, bomo lahko prišli iz tega ven. Dodatno pogled v človeka mu je omogočilo delo z Romi, kjer se srečuje z zlorabljenimi, razvrednotenimi in moralno propadlimi. Tam je moj najboljši poligon, ker ti tam imamo soočenje z vsem in skrivdo, strpljenjem, smrtjo. Vse to je tam z obeto in mi je zame izziv no, kot terapeuta, predvsem pa kot nekoga človeka, ki lahko nekaj dam. Ne samo, da vzemam, ampak lahko nekaj dam. Zelo zanimiva je njegova poklicna pot, saj pre nekatere izkušnje dobil tudi v slovenski vojski, kjer že 7 let kot stalni diakon opravlja službo duhovne oskrbe pripadnikov. Zdaj zapuščam vojsko po 7 letih, zdaj se pa prepuščam poklicu logoterapeuta, tako da prepuščam se, bom videl, kaj bo. Glede na to, da sem stalni diakon, se logoterapija edina, ki tudi ukomponira, ki tudi ima v sebi duhovnost. Se pravi, da človek je več, kakor je samo čustva, kakor je samo telo, je tudi nekaj duhovnega. In iz tega vidika, gre skupaj. Matic Vidic se rad pove, da ga pri delu vodi poslanstvo, da rešuje življenje in pomaga ljudem v stiski.